Jaz sem Gregor Šerbino, v bistvu sem zdaj trenutno zaposlen pri Ptujski kleti. Skrbim pa v bistvu, da delo kot tako v vinarni in pa potem, kar se tiče turističnega dela vinske kleti tukaj v Vinegu, poteka. Zgodovina Vinegove kleti sega tam že vse v leto 1820, ko je avstro-ogrski plemič Alois Krieghuber kupil takratni del zemlje, na katerem ta klet zdaj stoji. Končali so leta 1847, naredili so takrat ta vinamodel, ki mu rečemo. Je pa zadeva bila, da v spodnjem delu kleti, to se pravi pod Rakovševim trgom in pa delom Unionske dvorane, zdaj je takrat že stala v bistvu pivovarna. In potem to pivovarno in pa vinagovo klet so po drugi svetovni vojni potem združili, ker so naredili taki mestni del. In od takrat dalje je vinegova vinska klet še zmeraj največja klasična tunelska klet v Evropi, ki leži v centru mesta. Klet kot taka je v celoti velbana. To se pravi, to so bili takrat res odlični mojstri, ki so to vse postavili in da še danes, bomo rekli, 200 let za tem klet stoji. Je bilo pa normalno to težavno delo, kajti vse, kaj je bilo narejeno z rokami. Najprej so mogli vse te prove oziroma tuneli, ki so tukaj skopati, narediti potem vse te kleti oziroma zvedbati vse to in potem nazaj zasipati. Tako da je bilo kar, bomo rekli, težavno napram danes. Je pa tudi res, da dan danes se že težko kaj kdo najde, ki bi znal sploh, bomo rekli, na klasičen takšen način, kot je to eno tako klet zgraditi. Najprej začnemo takoj, kako pridemo v ta vinegov del. Tam se potem razloži v bistvu celoten nastanek oziroma kako je klet nastala, kdo je zgradil, kdaj so kateri del naredili. Potem se počasi, bomo rekli, premaknemo do najstarejšega in pa hkrati tudi največjega lesenega soda, ki je tukaj v kleti. Se potem tam pove, kako so se sodi delali, kako so se tukaj sodi potem postavljali, iz česa je sod narejen, to se pravi, kateri les se je uporabljal in tudi danes. Potem se gre v tabernakelj. Tabernakelj ima eno posebno zanimivost, kajti tam je bil včasih vhod v vse te podzemne tunele, ki so vodili pod Mariborom. To je zdaj, bomo rekli, tisti vhod zaprt, ampak še vedno se vidi v bok. Teh tunelov je bilo nekje skoraj okrog 25 kilometrov. Povezano je bilo v bistvu dobršen del Maribora oziroma takratnega mesta. Dalo se je priti vse iz Vinegove kleti do piramide, na Kalvarijo, do Mariborskega gradu, tudi do frančiškanske cerkve. Potem komplet, cela zdajšnja Koroška cesta, Lenc, to je bilo vse v bistvu z temi podzemnimi tuneli povezano. To so ljudje uporabljali, bomo rekli, malo da so se hitreje premikali med, bomo rekli, vojnama, pa so potem to rabili tudi kot za zaklonišče in zatočišče. S tem, da potem pač med drugo svetovno vojno, kjer je bil Maribor kar, bomo rekli, močno v določeni deli bombardiran, so potem zaradi varnostnih razlogov vse te tunele, ki so bili in vse te vhode potem zaprli. Potem se gre do najstarejše betonske cisterne. Tam se potem tudi razloži in se pove, zakaj so delali take betonske cisterne takrat, kako so noter obdane steklo, keramika, zakaj je to. Potem se pa počasi sprehodimo čez ta vmesni del, ki je modern del, bomo rekli rostfraj, sodi vse do arhive vinske. Pri vinski arhivi potem se tudi razloži, kako se v bistvu vino, ki je primerno za arhivo, potem mora vzdrževati skozi leta, da ga ohranjamo v bistvu pri življenju. Zaključimo pa potem v pivovarniškem tunelu pod Unionsko dvorano v največji betonski cisterni. Vinegov del kot tak je bil od vsega začetka že v rabi za proizvodnjo vina. Spodnji del je bila najprej pivovarna, potem pa po združitvi je vse tam nekje do leta 2012 klet služila, bomo rekli, pridelavi hrambi vina. Klet kot taka, ki je bila v polni funkciji, je imela kapacitete za 6 milijonov litrov vina. Zdaj bi rekli, vsakega Slovenca 3 litre ga lahko spravili.
Zdaj v bistvu se pa klet uporablja kot muzej in pa prireditveni prostor. To je zdaj ena zahvala gospoda Tomasa Goetza, ki je bil v bistvu ustanovitelj pa lastnik prvotne pivovarne tukaj. Gospodu Valentinu Potočniku za 25 let dela pri njemu. To sem pa slučajno, bomo rekli, po pomoči, z pomočjo enega profesora iz tehnične fakultete naletel, ki je on hodil k nam, pa še vedno pride k nam in je zelo navdušen na našo kletjo in je on pač en tak zbiratelj tudi določenih starin, ki mi je potem to v bistvu dal v dar, da lahko pokažem v bistvu na delo, da je dejansko bila klet v prvotni nameni pivovarna in da se pač vidi potem nek del zgodovine mariborske. Zdaj trenutno tukaj prodajamo Vinagova vina in pa Pulusova, kajti Pulus kot taki, sem že prej omenil, je zdajšnji, bomo rekli, upravitelj Vinagove kleti. Tako da vina bomo rekli takšna, tipična za naš del, od suhih do sladkih, pa tudi nekaj rdečih, da skoraj za vsakega se nekaj najde. Tako, da vsi, ki pa ste zainteresirani, vljudni vabljeni, na tem sodu tukaj zunaj na Trgu Svobode, ki stoji pred Vinagovo kletjo, je informacija, kdaj si lahko pridete našo klet pogledati, tudi telefonska številka za večje skupine. Sprejemamo pa lahko, bomo rekli, od 1 pa do 400 ljudi.